Povej mi, koliko boš stara, ko boš začela v tej službi delati? 62. Kaj boš, ko boš velik? Na Radiu 1. Meni je ime Julija Košir, rada bi bila zobozdravnica. Pa mi pa povej, kje točno boš delala, ko boš zobozdravnica? Tam, ko jaz hodim zobozdravniku, v Žalc. V Žalc hodaš ti? Ok, super. A boš imela kakšno orodje pri tem tvojem poklicu? Ja. Kaj boš imela? Vse. Kaj? Ti zavrtati, pa za zobe gledati. Ko boš imela to službo, kdaj se boš mogla zjutraj zbuditi? Zjutraj. Okej. Okay. To je kar zgodaj, a? Boš mogla tudi zgodaj spati, veš? A boš imela, kako boš oblečena v tej službi? Kakšna bodo tvoja oblačila? Modra. Boš v hlačah, a boš v krilu? V hlačah. V hlačah, okej. Okay. Imela bom visoke pete. Aha, pa te ne bodo nič noge bolele. Ne. Koliko boš ti zaslužila v tej tvoji službi? 11. 11 evrov. Kdaj boš pa šla iz službe domov? V 9. zvečer. Ojoj, kar zmatrana. Dej, povej mi, kaj boš jedla, ja? Kuro. Še kaj? Pa, kaj pa sladica? Ne. Kaj pa za pit? Voda. A nobenega piva? Ne. Kaj pa vino? Ne. Tudi ne. Se pravi, samo voda? Ja. Povej mi, koliko boš stara, ko boš začela v tej službi delati? Koliko si zdaj stara, 6? Ja. Ok, koliko boš, ko boš zobozdravnica? 62. Kakšni pa bodo tvoji sodelavci? Jaz imam starega, pa imam staro tudi imela. 30, ne? Bodo stari, ali koliko? Ok. Imaš kakšen nasvet za vse te, ki bi še radi bili zobozdravniki? Ja. Kaj, povej? Da bi sprejemali kartice, pa da bi pomagali, pa nič več.